Ja, da ne bomo preveč uradni, ampak vsem, Nataša, en lep pozdrav. Hvala, ker si se odzvala temu pozivu, da se pogovorimo malo o tvoji bogati športni karieri in pa seveda vsem tistem, kar je to športno kariero spremljan, da ne rečem poškodbe in ostalo. Namreč mene predvsem zanima, glede na to, da se res mi da poznava že toliko let, da že več naštejem, ker bi kdo pomislil, da sem že zelo star. Ti si začela s smučanjem sorazmerno zgodaj, tako kot so ponavadi v Škofji Loki mladi otroci prišli k alpsko šolo v smučarski klub, takrat mislim, da je bil še transturist. In začeli svojo pot. Eni so pač bili bolj uspešni, eni manj uspešni in seveda eno tistih, ki si potem začela res uspešno športno kariero, si bila tudi ti. Ne bom rekel, da nisi bila talent za smučanje, ne? Ampak mislim pa, da tvoja glavna odlika, vsaj takrat, ko si nekako prišla v mojo skupino, se pravi skupino mladincev, ki sem jo takrat vodil pri klubu, prej si bila pri alpski šoli oziroma pri pionirjih pri Plajbesu, ki je bil tvoj trener dolga leta. Si bila seveda nekaj posebnega, ne? Nekaj posebnega predvsem zaradi tega, ker si bila izjemno ustrajna, trmasta, včasih pa tudi malo čudna. Ne? Jaz, bom rekel, to se velikrat spomnim, ne? Kolikrat so se mila ne skregala na treningu, ampak kaj sem si začela mulo kuhati, pa si rekla, zdaj pa ne bom več smučala, zdaj pa me ne bo. Seveda je Nataša bila drug dan na treningu, ta prva, ne? Tako da, to mislim, je nek, rekel, tak podatek, če tako rečem, ki je bil meni vedno nekako blizu in jaz mislim, da nisem nikoli hotel stavo tistih trenutkih, ko si bila slabe volje ali pa kaj taga, rekel, provocirati ali pa karkoli komentirati, ker vem, da je bilo takrat najboljše, da si te pustil pa mir, pa si svoje prespala, drug dan si bila pa spet tista Nataša. Ne? Zdaj me pa zanima, no, kako si ti, ali pa kako se spominjaš na tiste, rekel, dejansko začetke tvojega smučanja tukaj v klubu, v Škofji Loki, na Starem vrhu in imaš lepe spomine, imaš slabe spomine, jasno, so in slabi in dobri, ampak verjetno so ti tisti lepi spomini ostali. Ja, najprej živijo tudi tebe. Takole, kar se tiče teh mojih začetkov, je res, jaz sem bila stara 6 let, ko so me starši vpisali v klub in mislim, da od takrat razen, kadar sem bila poškodovana ali pa recimo, da me kakšna druga bolezen, sem bila na 95% vseh treningov ali pa mogoče še več. Čeprav je bilo tako, da sem velikrat res rekel, zdaj imam pa dosti, zdaj se pa to ne grem več, ne, daj puste me pri mir, pa grem. Ampak tako, čez noč je to vse minil, pa drug dan sem bila spet na treningu, pa mogoče še bolj zagnana kot prejšen. Kar se pa tiče teh treningov tukaj pri nas, mislim, da so bili do lepi pa slabi trenutki, ampak teh slabih so v bistvu jaz danes sploh več ne spomnim. Večina je bilo lepih. Vse, kar mislim tudi, ne vem, jaz vem, da smo hodili z avtobusom, kar je danes čist nemogoče, ampak tudi to je bila taka, super, so bile super izkušnje, dobra družba smo bili na Starem vrhu, še danes uživam tako kot takrat, ko sem začela, tako da mislim, da če bi imela še enkrat to možnost, bi šla še enkrat po isti poti. No, sem prepričan, ne, ker konc koncu si dosegla take vrhunske rezultate, da si lahko ponosna na to, kar si naredila. Ponosni seveda smo lahko tudi vsi ostali, ki smo te spremljali na tak ali drugačen način, ker si sorazmerno zgodaj si prišla tudi v reprezentanco. Tam si tudi začela svojo pot
strbo na vzgor, razen pač takrat, ko so bile tiste poškodbe, si se malce morala umakniti, da tako rečem. Ampak mislim, da že leta, daj si prvo tekmo za svetovni pokal nastopala še? Prvo tekmo sem nastopala, tako je že mojo prvo sezono. Reprezentacija. V FIS-u, ja. Se pravi, mislim, da je bilo to 82. A 82, ja. To je bilo v Mariboru, to leto sem vozila sam, mislim, sam domačo tekmo, naslednje let pa pol že še začetek, še par tekem več. Ker je pač bila takrat ona kvota za državo, tako da sem potem je že kar hitro. No, mislim, da sem od prve moje FIS sezone naprej, kar je bilo takrat s 15 leti, vsako sezono vozila vsaj eno tekmo svetovnega pokala. No, ampak recimo, če se najprej malce ozreva na tvoje rezultate v okviru teh državnih prvenstv, se spomnim, da verjetno se tudi ti spomniš, da si bila, ne vem, kolikrat državna prvakinja pri mladincih, praktično v vseh disciplinah, v katerih si nastopala si vseh, od smuka do slaloma, čeprav si se pozneje malce bolj specializirala za slalom, ampak ne glede na to, tudi na članskih prvenstvih si po moje imela vsajnih 10 naslovov, koliko državnih čez... O, ja, tudi jaz ne vem možne številke, ampak jih je kar nekaj v vseh disciplinah. Ja. Zdaj vem, da je še tudi kombinacija zraven, če še to štejemo, jih je kar nekaj. Ja. Ja. Predvsem jih je moja prva leta, ko so bile pač starejše, še boljše v tehničnih disciplinah, sem mislim, da v smuku kar zaporedoma, zmagovala na začetku, pol sem pa pač... Ja. No, tukaj imam jaz kar precej teh podatkov o državnih prvenstvih. Praktično od leta 35 naprej obstaja statistika vseh državnih prvakov v vseh disciplinah. A ne? In se pravi, če bi šel tukaj gledati pa štet, si bila res ena izmed najbolj uspešnih v zadnjem obdobju, bi rekel, po vojni, a ne? Na teh državnih prvenstvih. No, takrat so konc koncu imela ta državna prvenstva tudi neko veljavo, danes seveda na ta prvenstva manjšo veljavo, ker se nekateri izogibajo, ker se nekateri mislijo, da to ni potrebno, ampak kakorkoli. No. Ta prvenstva so bila takrat tudi ena tistih stvari, ki so mi meni ostalo v bistvu v lepem spominu. Predvsem, še prej, ker smo bili še v bivši državi, pa smo šli, ne vem, v Srbijo, pa v Bosno. To so bila ena taka super doživetja. Pa Makedonija, ja. No, pa če greva malce, rekel, da preskoča malce ta srednji del tvojega udejstvovanja, da se predvsem malo usmerimo na rezultate, ki si jih dosegla v članski konkurenci, predvsem takrat, to se pravi, kar se tiče svetovnih pokalov in pa kasneje seveda tudi nastopi na olimpijskih igrah, na svetovnih prvenstvih. Te me pa zanima, no, katera tekma v teh, ki ti je prinesla res, rekel, veliko, vsi vemo, da si osvojila srebrno medaljo v slalomu na svetovnem prvenstvu v Salbahu, da si predtem zmagala v Kranjski Gori v slalomu, na svetovnem pokalu, pa druga v veleslalomu. Mislim, to so bili dejansko rezultati takrat, rekel, izjemni. Ne? Tudi konc koncu v Salbahu, kjer si za Vreni Schneider zaostala, mislim, da njih 6 ali 7 stotinka, ne? Ampak ne glede na to, tudi če ni bila zlata, je bila zlata za tebe, za vse tisto, kar si do takrat dala oziroma uložila v ta šport. Ne? Da mi pa zanima, a ti je bolj, bi rekel, v spominu ostal nastopi na olimpijskih igrah ali bolj to, recimo, kar si je dosegla na svetovnem prvenstvu v Salbahu, pa konc koncev tudi še drugi odlični rezultati na teh svetovnih prvenstvih, ki si jih imela kar, mislim, da kar nekaj. Ne. Zdaj, mogoče mi je celo najbolj v spominu ostala moja druga vožnja, slalomska, na olimpijskih igrah v Albertville, ko sem, mislim, 10 vrat pred ciljem zajela.
In takrat mislim, da bi lahko, je bila medalja zelo blizu, mislim, pol, ko smo gledali, pač primerja, mislim, da je bila kar srebrna v igri. Tega moram reči, da se še kar velikrat spomnim in če bi lahko, in točno tudi vem, kaj mi je v tistem trenutku šlo skozi glavo in zakaj se je pol to zgodilo. Drugače pa svetovno prvenstvo je pa tudi ena taka bila izkušnja, ker jaz sem prišla na svetovno prvenstvo po zmagi v Kranjski Gori, kot eden favoritov, potem prvi tek bil eden tistih, kjer sem jaz bila spet v fazi, ki bi najrajš kar vse pustila pa šla. Ampak sem šla z jezo na drugo, na drugo vožno in na konc vse dobro stekla. Ja. No, to so bile res tiste, mislim, da je bilo to leto 91, rekel, na tebe eno najbolj uspešnih sezon. Ja, po 92 sem se pol na konc leta pač poškodovala in pol se to vlekli do konca karijere. Ja. No, ampak vseeno, jaz osebno se spominam tudi recimo univerzijade v Sofiji, v Bolgariji, kjer si na Vitoši zmagala. To je bil tvoj povratek nazaj v reprezentanco, ker takrat si nekako zgubila status reprezentance v tisti sezoni prej. Ja, eno sezono prej nisem tekmovala, ker sem bila poškodovana. Sem bila poškodovana. In v bistvu sem se takrat odločila, da ne bom več tekmovala. Ja. Takrat sem se lih, mislim, da je bil prvi letnik fakultete in potem sem rekel, dobro, zdaj pa to eno leto zgubim, zdaj bo pa tega dost ne zatrme ali česar, ampak pač po poškodbi je bilo to tako mi predstavljeno, da bi bilo najbolj pametno po taki poškodbi, ki pa danes vidimo, da niso tako grozne, zaključiti karijero. Ampak potem po tem letu je postala malo dolg čas, pa sem prišla najprej v telovadnico vas malo pogledati, potem pa spravila na smuči in tako je šla pol, pač zgodba naprej in na konc se je to zgodilo, da sem pač pol potisne še kar ene 20 let tekmovala, se mi zdi. Se pa tudi spomnim, takrat sem imela kar midba kar dost, pač lih med tem, ko sem se bila poškodovana, se je pač zamenjala tehnika. Vem, da smo prej vozili še z ramo, na konc smo začeli, vi ste med tem začeli voziti tako, kot se danes voz slalom in tukaj je bila kar kriza. To je po meni nemogoče po tistem enem letu se navaditi in potem je bilo, ali boš ali ne boš, ampak na konc je. No, na konc sva, jaz sem rabila malo več časa, da se s tem, breku, da pač spremeni mene stvari, da, ampak da jo spremeš to, ja. To tehniko. Sam seveda, to je bilo nujno, ne, glede na in opremo, na kole, ki so bili drugačni, kot so bili prej in tako naprej. Ampak hočem reči, da ta tvoja volja, vztrajnost, da si potem, če tako rečem, s klubskim delom prišla nazaj v reprezentanco, je res, bi rekel, mi ostalo spomino, ne, ker takrat si bila res, si začela spet smučati tako, kot si prej, ne. Mislim, v smislu rezultatov, ne, med njim je v tehniki, ne. Tisto je bilo treba seveda spremeniti. Ampak kasneje so seveda prišle te poškodbe in to je bil potem tudi, bi rekel, največja težava v tvoji nadaljni karieri, pa si se pozdravila, pa so bili spet rezultati, pa mogoče malo manj, kot si pričakovala. Odločila si se potem tudi za neko svojo samostojno pot, mislim, da je treba to tudi povedati, ne? Da nisi več toliko trenirala v okviru reprezentance, ampak individualno. To je bil v bistvu takrat prvi primer v slovenski smučanju, ja, da si se za to odločila. Pred poškodbo to pač ja. Naredila, ampak no. Potem po poškodbi to ni finančno več bilo. Mogoče prav mislim, da je bila to dobra odločitev, ker začetek sezone, teh, na kateri sem se potem poškodovala, je bil po razočaranju leto prej zelo dober. Res zelo dobri rezultati, vsi so bili tam okrog 10, med prvih 15 ali pa med prvih 10, ampak na žalost. Mislim, da takrat
v Ameriki, da so bili ti, a ne? Ja, v Ameriki so bili dobri, pa najvišče, ja smo začeli, nekje smo začeli ja. Na ledeniku, a je bilo to, mislim, so vseljno, ali pa nekje, jaz sem bila tudi v glavnem po sezoni prej, ki je bila res taka slaba, zato kar smo pričakovali, so bili rezultati zelo dobri. In so šli, sem, mislim, forma je šla sam še na gor, ampak takrat smo razmišljali, ali voziti smuk že kar takoj na začetku, ali ne, pa je bila pač moja odločitev, da če smo se že za to pripravljali, da gremo od začetka, nažalost, ni bila glih najbolj dobra, ampak tako je. Ni, mislim, zato mi, to bi verjetno še enkrat isto naredila, če bi bila v istem položaju. Le, ti si bila udeleženka, mislim, da treh olimpijskih igr, ne? Najprej Albertville, pa potem Nagano, pa potem Salt Lake City, drži, ne? Na vseh teh olimpijskih igrah si pač dosegla vrhunske rezultate, ne sicer medalje, ampak med prvih 10, kar je v vsakem primeru lep uspeh. Pa me vse zanima, katere olimpijske igre so ti ostale najbolj v spominu, pa mogoče ne samo rezultatsko, ampak tudi sicer kot rekel, največja športna prireditev na svetu. Nažalost so bile vse te troje, na katerih sem jaz bila, dvoje sem mogla spustiti zaradi poškodbe, ampak so bile vse te tako, da smo bili alpski smučarji nekje drugi, da nismo bili pač v olimpijski vasi. Ne vem, prve v Albertville so nekaj posebnega že zato, ker so prve. Pa, one, smo prvič one japonske me niso navdušile, so mi je bilo ja. Pa v Salt Lake City, pa moram reči, da so mogoče meni še celo najdušile. Ja. No sej, Salt Lake je bil izjemno dobro organiziran na olimpijski igri, ampak spet tako, kot si rekla, ne, alpinci ste stanovali druge, niste bili v vasi. Predvsem v Naganu smo bili zelo daleč, pa še slabo vreme bil, ja. Tako da tam smo bili sem tako čisto, ja. Men Nagano tudi mi je ostal v spominu, da bi rekel nekaj taga. Dočim se pravim, Salt Lake pa je bil že kar Salt Lake je sicer mogoče zaradi te varnosti bil malo bolj vse skupje trajal dosti dlje časa, ker je bilo takrat so bili jih pač po teh napadih in je bila varnost res toliko postrena, da se nis mogel nikamor premakniti. Ne, da bi te pogledali, tako da si mogel vzeti kar dosti časa za to, ampak drugače so bile pa igre, kar se meni tiče, super organizirane, lepo je kot. Ja, gled, ti si pač svojo kariero zaključila leta 2-3, če se namotna, ne, na tekmi v Bormiju. Je bila to tvoja zadnja tekma? Je bila lisica? Ja, zadnja tekma je bila, svetovnega pokala je bila moja. Ja, drugače pa lisica je bila tista, ki... Na lisici bi mogla zaključiti, pa sem na žalost že, mislim, da je bilo to 14, ne, še prej, v glavnem v Mariboru na eni FIS tekmi, tam sem na žalost sem se počevala. Na ogrevanju sem padla in pol potem je bilo pa. Je pa bil plan to sezono zaključiti karijero na lisici. Ampak tvoja športna pot je bila izjemno dolga, da ne govorim, da je bila seveda zelo uspešna, ampak kar precej dolga, ne? Ja, če gledamo od prvega dne v klubu, pa do zadnjega, ja. Je bila točno 30 let. 30 let, ne? Ja. To pa je, rekel, tretjina, pa rečemo še celo malo več našega življenja in prav gotovo ti bo to ostalo v spominu do konca. Me pa zanima, glede na to, da si ostala v športu, si ostala v smučanju, da se rekel, dokazuješ kot trener ali pa trenerka, da bom rekel po žensko. Pa me zanima, kako ti gledaš zdaj na to delo, ali uživaš v tem, ali ti je to motiv še vedno, da delaš to, kar delaš. Se pravi, da delaš rad, kar mislim, da je pa zelo pomembno za kogarkoli, ki dela v športu, da to dela z veseljem, ne iz neke nuje po preživetju ali pa kaj drugega. Ne, jaz sem že prej rekla, da sem jaz to pač vedno rada počela in zelo rada sem učam tudi še danes.
In tudi to delo z temi otroci, s katerimi jaz zdaj delam, je super. Ni lahko. To je bilo že, mislim, to nikoli nisem trenersko delo jemala za, za nekaj lahkega. Ampak, ne vem, mogoče smo se tudi, sem se vseh teh 30 letih navadila tega, da, da sem skozi v enem gibanju, da sem skozi nekje, ker se mi zdi, če sem malo predolg doma, da postane kar nervozna in je že treba nekam iti. Je pa super, da lahko pač delam v tem športu, ki ga imam rada in v tem tudi uživam. No, povej mi iskreno, ali imaš kakšne ambicije, da bi recimo postala trener kakšne reprezentance? Ali, ne. Da bi napredovala v tem smislu? Ne. Ne, zaradi tega, ker mislim, da sem jaz pač te svoje neke take ambicije ali pa cilje dosegla v svoji tekmovalni karieri. Mm-hmm. In moram čist po pravici povedati, da te fantje, ki so potem končali kariero, pa ki so kar naenkrat prišli za trenerje v reprezentance, to se meni zdi mogoče malo tako, je že dobro, da začneš nekje v klubu, z otroško smo učedijo, ne moreš, ker lahko greš kot svetovalec, ampak kot trener je pa popolnoma druga stvar. In, ne vem, če sem jaz že na tem nivoju, da lahko sem trener kakšne reprezentance, je pa to pa mogoče bo čist malo preveč napodno. In rada grem, ampak Maš to je pa čist preveč. Imam časa za sebe. Ja. Ja, glej, Nataša, mislim, da ta naš najin razgovor, da je bil kar precej izčrpen, verjetno še velik stvari, ki bi jih lahko povedala, ampak seveda čas je malce omejen. Jaz se ti zahvaljujem, da si vzela čas za ta pogovor. Mislim pa, da bo to ostalo zapisano za vse večne čase v škofjeloškem športu. Hvala za povabilo.